Ja, v bistvu sva oglas videla na internetu in čisto takoj, kar sva ga videla, sva vedela, da je to res dobra priložnost za naju, ker imava zelo kakovostne pa butične izdelke in sva se takoj videla na njihovih policah. Midva se res trudva, da so najni izdelki najkakovostnejši in da je čim več sestavin slovenskega porekla. Poleg tega v bistvu vse domače granule pečemo sami, želimo, da v bistvu stranka dobi najkakovostnejši slovenski izdelek. Lidlova lojtrca domačih nama je omogočila zelo veliko prepoznavnost v Sloveniji, pa v bistvu stranke so dobile večje zaupanje v najino podjetje. Z misli je tudi širmo, tako da v bistvu zdaj za naprej mava v planu odpreti več z misli trgovin po celi Sloveniji pa širite v tujino. Vsaki verjame vase in ima odličen butičen izdelek in z visoko kakovostjo. Naj se prijavi na Lidlova lojtrica domačih.